Nadstropje televizije Slovenija, takoj za tako imenovanim deskom, ki je srce informativnega programa, so prostori izmenjave. Tu novinarji dnevno informativnega programa na strežnik nalagajo posneto gradivo za prispevke. Da je novinarka prinesla posnet material na SXS kartici in ga bo preko čitalnika kartic kolega naložil na mrežo. Ta material se najde po posebnih imenih datotek in jih tudi vpisujemo v posebno rubriko, kjer imamo dnevni zapis zajema za tisti dan, ki ga izmenjava opravi. Daj mi tole podrožba, to počeva, prosim. Vreda. Tu izmenjujejo sliko z regionalnimi dopisništvi in medijskimi hišami v tujini. Zdravo, Koper, Ljubljana izmenjava tukaj, vam bomo pošiljali material. Upravite, prosim. Kolega je poklical regionalni center v Kopru in jih prosil, da se pripravijo za sprejem posnetkov, ki ga bodo potem uporabili za pripravo prispevka. Hello. Yes? Yes. I can't tell you at the moment, but I will ask and I will let you know, okay? Još ne trebam, ali nije sigurno da neću. Okay. Hvala vam puno. Okay. Doviđenja. Ćao. Živjo, Petra je. Ali lahko ob 12. snemate HTV, prosim? To je zdaj. Ok, jaz sem videl. Bom dal posnet. Ok, čao. Končna. Se slišimo? Ja, prosim. Živjo, ti mi lahko poveš, kje bo tale news event Černobil? Na IR10 bo. Tu poskrbijo tudi za arhiviranje posnetkov dnevno informativnega programa. Dokumentacija v bistvu ima arhivirane oddaje kot take in v teh oddajah so objavljeni prispevki. Mi pa arhiviramo surovino, ki se izkaže v bistvu res za pravo bogatstvo. Posnetki raznih preiskav, potem so tu kake izjave, pomembni dogodki, razna politična srečanja in tako dalje.